Prehajam sedaj na tretjo točko. Imenovanje direktorja javnega podjetja KPV d.o.o. Zdaj s sklicom seje ste prejeli kompletno gradivo celotnega postopka izbire, vodenja postopka izbire javnega podjetja, direktora za javno podjetje, komunalno podjetje Vrhnika d.o.o. Gradivo je zelo obsežno, po eni strani tudi zaradi tega, ker imamo na občinskem svetu dva kandidata za izbiro, ker je pa mogoče neka posebnost, ker običajno smo dobili samo enega kandidata na občinske svete in potem so občinski sveti potrdili v bistvu ta mandat oziroma dali soglasje k temu kandidatu. Zakaj je, ko bi rekel, letos nekoliko drugače, je v tem, da smo se na skupnem ustanoviteljskem organu, ki ga sestavljamo župani vseh treh občin, dogovorili, da v izogib, oziroma da smo nekako upoštevali pripombe KPK-ja, Komisije za preprečevanje korupcije, da ko bi rekel, je veliko tveganje, če župani aktivno sodelujemo pri izbiru direktora komunalnega javnega podjetja in da bi se bilo, ko bi rekel, mogoče pač poiskati neko drugo rešitev. Zdaj tisti, ki poznate zadevo iz prejšnjega mandata, je občina Vrhnika že sprejela novo družbeno pogodbo, ki sta je potem ostale dve občini sporavale preko sodišča in nekako v izogib vsem tem sporom, pa da smo, ko bi rekel, to sago z družbeno pogodbo zaključili, smo se dogovorili, da vse postopke konec prejšnjega leta umaknemo iz sodišč, vse občine, ki smo jih imeli odprte, in da začnemo skupaj pripravljati novo družbeno pogodbo in pa nov odlok o javnem podjetju, komunalno podjetje Vrhnika. Te dogovori so relativno daleč, tudi osnutki so že pripravljeni, sodelujemo pa z zunanjimi temi pravnimi službami oziroma pravnikom, ki smo ga nekako potrdili vsi trije župani, vendar odloka nam oziroma družbene pogodbe nam še ni uspel spremeniti. Tako da trenutno je veljaven ta aktualni odlok in po tem odloku je tudi komisija za izbor morala peljati v celoten postopek izbire direktora komunalnega podjetja. No in z izogib tega smo se na sodišču tudi odločili, da ne bomo mi izbirali kandidata, ampak da bomo upoštevali komisijo, ki je izmed vseh štirih kandidatov, oziroma treh kandidatov, ker en se je eni umaknil prijavo, izmed treh kandidatov ugotovila, da sta dva primerna kandidata in zato je dala dva naprej. Mi pa v bistvu te dva kandidata z vsem gradivom dajemo naprej na občinski svet, da boste vi izbirali med tem dvema. Zdaj, ker nekako glasujemo vsi isti dan ob isti uri, tudi ni bila možnost, da bi kandidate povabili na vsak občinski svet, da bi se vam predstavili še svetnikom, so občine sklicale komisije za mandat volitve in imenovanja. Vsaka občina povabila je tudi svetnike, no nekateri so se odzvali, ker so se lahko bada predstavila sebe, svoje programe, svojo vizijo za naprej. Tudi pri nas je bila komisija se je odzvala, tudi nekaj svetnikov so postavili vprašanja, tako da v bistvu je zdaj zrelo, da gre to na odločenje na občinske svete in da se glasuje. Bi mogoče še predsednika komisije za volitve in imenovanje, še gospod Mirko Antolovič, prosim, še za kratko poročilo iz same komisije. Hvala, gospod župan, za obrazložitev. Tako kot je bilo rečeno, kandidata sta se predstavila na seji Komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja dne 31.1.2024, kjer so bili povabljeni tudi vsi svetnice in svetniki.
ko smo imeli možnost postavljati dodatna vprašanja, nekaj svetnic in svetnikov se je predstavitve tudi udeležilo. Glede na navedeno je članom komisije predlagano, da predlagajo, da sprejmejo naslednji predlog sklepa. Komisija za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja predlaga občinskemu svetu občine Vrhnika v sprejem naslednji sklep. Občinski svet občine Vrhnika za direktorja javnega podjetja komunalno podjetje d.o.o. Vrhnika imenuje enega izmed dveh kandidatov. Prvič dr. Boštjan Auer in drugi Jure Kristan. Za obdobje 4 let od nastopa mandata. V skladu s 102. členom poslovnika občinskega sveta se kandidata izbere na podlagi tajnega glasovanja. Hvala. Hvala lepa. Kakor je praksa, je potrebno za tajno glasovanje imenovati komisijo. Zato jaz predlagam, tako kot smo že prakso, novo komisijo gospoda Mirka Antoloviča, gospod Aljo Stanko in pa gospoda Boštjana Račulja, če se strinjate. In dajem na glasovanje. V volilno komisijo za izvedbo volitev se imenuje naslednji člani. Mirko Antolovič, Alja Stanko in Boštjan Račul. Prosim za najprej pri preverjanje prisotnosti, ko so se danes pridružila, prosim za potrditev prisotnosti. Ok, zaključujem. 24 prisotnih. Sedaj pa glasujemo o komisiji. Zaključujem. 22 za in proti. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Preden bomo vzeli odmor, moram še prebrati in sicer na glasovalnem lističu bo pisal občinski svet občine Vrhnika za direktor javnega podjetja komunalno podjetje Vrhnika, d.o. imenuje enega izmed dveh kandidatov. Dr. Boštjan Auer, točko 2 je Jure Kristan, za obdobje 4 let od nastopa mandata. Zdaj pa, ker glasuje se tako, da se pač enega kandidata obkroži številko pred enim kandidatom, vkolikor še pač nekdo zdržan, se ne da glas nobenemu. Smo pozorili, da na glasovalnici so pač pripravljene za drugo točko, tako da bom mičko odmora zelo vzeli, ko gre glasovalne lističe popraviti in pa jih primerno številčati. Ja, prosim. Hvala za besedo. Vprašanj tle... Ne vem, ja, proceduralno, ja. A vprašanj pri tej točki ni. Niti razprave. Lepa, da ste me, pa bom zdaj takoj odprl prijavo na vprašanja in... V zvezi z glasovnico, kakor ste povedal, da bo, da se obkroži enega ali drugega, če nisi za nobenega, pa je glasovnica neveljavna, sprašujem, če je to v skladu z 28. členom odloka, ker to sem imela vas tudi na meni vprašati, ne? Ker ta odlok pravi, da glasuješ za ali proti. Tako ga jaz razumem, zato sem vas to tudi prej hotla vprašati, lahko preberem o prenesenih zadevah ter o imen... Krem je to v gradivu obrazloženo, vendar... Ja, to je v odloku, vendar v našem poslovniku je pa, da se če iz več kandidatov se izbira enega izmed njih. To je pa naš 102. člen našega poslovnika in potem tako se smisla uporaba pri tem glasovanju. S to smiselno uporabo poslovnika pol onemogočite, mislim, omogočite pač višjo to utež posameznega glasova, ker mi, ko bomo proti obema, sploh ne štejemo, kot da nismo prisotni. Zadržani ste, niste glasovali za nobenega? Nisem, jaz v življenju... Ne, jaz smo glasovali proti. Lejte, jaz v življenju še nisem... Biti proti ali pa vzdržan ali pa ne, glasovali nekaj drugega. Jaz v življenju še nisem oddala neveljavne glasovnice, ker ne grem na volitve zato, da bi, ne vem, jih 7 obkrožila, če jih je treba 5 ali pa da nobenega ne bi, pol sem raj doma.
se pa udeležujem volitev in glasujem tako, kot so navodila. In ta navodila, ne vem, kaj je bolj pomemben, pa mislim, da potem glasove seštevate v nasprotju z odlokom. Sorry, hvala. 80. člen se smiselno uporablja, kjer se odloča, kjer je eno vprašanje. Naš poslovnik pa, kjer je pa več kandidatov, pa jasno piše, da se glasuje, da se po obkroži pred glasovalno. Tako je pa pač naš poslovnik pravi. In tako pač bomo pač take glasovnice imamo. Tako, ker drugi stavek 102. člena pravi, če se tajno glasuje o več kandidatih za isto funkcijo, se glasuje tako, da se na glasovnici obkroži zaporedna številka pred imenom kandidata, za katerega se želi glasovati. Tako, to je pač naš poslovnik govori, ne? Ja, ker mi delamo po našemu poslovniku. Tako je, lejte, to, tako je naša pač pravna in smo se tako odločili. Ok, hvala lepa, se ne bomo niti več. Hvala mi. A ja, ne bo pa prijavljena vprašanje ali za proceduralno. Jaz bi samo tukaj dodal. Priložnost pri sprejemanju prejšnjega sklepa je bila za ali pa proti. Se pravi, za ta dva kandidata ali proti tem dvem kandidatom. Če ste tam glasovali proti, ste se pač izjasnili, da ste proti, a ne? Že pri prejšnjem sprejemanju sklepa. To je moje razmišljanje. Lejte, bomo zdaj odprli prijavo na vprašanja. Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Gospa Irena Oblak, prosim. Hvala za besedo. Imam nekaj kratkih vprašanj, na enega ste mi že odgovorili. 26. januarja lani smo pač sprejeli sklep, da imenujemo gospoda Klemenčiča za začasnega direktorja. V sklepu ni opredeljeno, dokdaj in to začasno traja, ampak sem prepričana, da 46. člen odloka o ustanovitvi pa še zmeraj velja. In ta člen pravi, da je lahko imenovan začasno največ za eno leto. To se pravi, da je njemu mandat potekel. Kdo je odgovorna oseba na komunali? Menim tudi, z ozirom na to, ker sem odlok pregledala, vi na gradivu niste navedli drugega odstavka 36. člena, se mi zdi, kjer piše, da se mora postopek imenovanja začeti najkasneje 6 mesecev pred iztekom mandata dotedanjemu direktorju, ampak ne prej kot 1 leto pred iztekom mandata. To po mojem pomeni, da bi se postopek moral začeti med februarjem in julijem lanskega leta. Iz gradiva, ki smo ga prejeli, je pa razvidno, da je SUO komisijo za izvedbo natečaja imenoval šele sredi septembra. Čeprav razmišljam, kdo je odgovoren, po mojem, za prepozen začetek tega postopka. Četrtič, me zanima, ker danes boste pač nekega direktorja imenovali, enega izmed teh dveh, kdaj bo nastopil delo, če to verjetno ne bo jutri, me zanima, kdo je imenoval tistega, ki bo komunalo vodil do takrat, ko bo en ta prav s polnimi pooblastili prišel. Pa še eno vprašanje, kje se da vidi ta družbena pogodba, ki jo navajate v pravni podlagi pri tej točki dnevnega reda, ker jo nima ne komunala na spletu, ne občina, ne uradni listi, ne vem, kje to je. Hvala lepa. A ja, pa še nekaj. Če dovolite, nazadnje vas bi pa pohvalila, da ste očitno upoštevali mojo pripombo od Dolan. Ne vem, če se kdo spomni, šli smo se o tem, kjer uraden list je objavljen pri kateri točki dnevnega reda, pa ste mi malo zablefirali, da pri gospodu Antoloviču, ki je se razrešil kot član nadzornega odbora, da morate biti oba uradna lista pri začasnem direktorju, pa sam en. Zdaj ste napisali oba in hvala za to, da kakšno pripombo tudi upoštevate. Hvala.
Hvala lepa za vprašanje. Vse te točke niso za točke imenovanja direktorja, to lahko potem pri zadnji točki, no, tako da lahko potem pri pobudah vprašanjah z veseljem tole odgovorim, no, ker mislim, da ni to zdaj točka imenovanja ali kdaj je, ker to nima veze na ta izbor. Lahko pa pri zadnji točki. No. Tako, zato je tudi ostali, če boste skrnili s konkretno te teme, te točke, no, da se predstavi na zadnjo točko, takrat pa lahko z veseljem odgovorim. No. Edino začetek, lahko povem, začetek postopka govori takrat, kadar je s polnim mandatom, ker začasni direktor je lahko ne, 2-3 mesece in ti ne moreš začeti postopka ne meni let prej, če še ni ti toliko časa zaseden. Bila je pa tukaj težava, ker smo imeli še pravne spore z ostalimi, mislim, ker smo imeli pač občine, spore z ostalimi občinami, in smo nekako potem dogovoru že želeli družbeno pogodbo spremeniti malo hitreje, vendar, ker se je to zavlekalo in smo vedeli, da v tem času ne bomo uspeli tega spraviti čez občinske svete, smo se odločili potem, da je pa čas, da gremo po stari družbeni pogodbi, po starem odloku, ko rekel ta razpis izvesti. Samo za tega je to prišlo, ker so bili pač dogovori med župani. Gospod Jernej Fefar, prosim. Hvala za besedo. Upam, da bo moja vsebina skladna s tistem, kar ste rekli. Zavestno zeleno stranko je komunalno podjetje zelo pomembna zadeva, se je odločilno vpliva na varovanje okolja in je res direktno povezana s tem. Zaradi tega to pozorno spremljamo in smo malo pobrskali po preteklosti, pa tole omenjam zato, da mogoče tudi v prihodnosti ne bi prihajali do takih, breku, na vzkrižji. A imate vprašanje na razpravo? Ker potem odprl še prijavo na razpravo, tako da lahko pol. Ja, bo vprašanje v bistvu mogoče za komisijo. Je to v redu? Je? KVI, a izbor? Komisija, ki izbira direktorja, je posebna, so ostale tri drugi člani, ne? Komisija... Minutka, lej, sej, ker ne vem, kako je minutko, pa povem, pa boste odločili, no? Skratka, pred 4 leti je bil eden izmed kandidatov, ki je bil pač izločen, a ne, je bil izločen zaradi suma, ker naj bi pač deloval nekaj v nasprotju z zakonom o javnem naročanju. Sprav bil je podan sum in je izpadel iz, breku, borbe za direktorsko mesto, če se izrazim vojaško, borbe, ne. Sprašujem se pa, zakaj zdaj komisija pri sedanjem preverjanju kandidatov ni ravnala enako, ker kandidata Boštjana Averja, ki je bil eden izmed teh dveh, o kateri bomo danes glasovali, a ne, je državna parlamentarna preiskovalna komisija, ki preiskuje sume nezakonitega financiranja političnih strank, prijavila komisiji za preprečevanje korupcije. Zdaj, tu ni bil podan le sum, ampak je dejansko organ, kot je pač državna komisija parlamentarna, to dala pač organu, kot je KPK, ki tudi ni pač nek organ, ki je pomemben organ, ne? In mislim, ne, da bi tukaj moglo ravno tako ukrepati, kot je bilo ukrepano pred 4 leti. Menim, da bi bilo dobro, no, da bi za vse kandidate po vseh postopkih veljali podobni vatli. Kako vsak razmišlja, vsak posameznik, od kolegov svetnikov, je pač njegova volja. Na nas pa je, da se odločimo, ko bomo glasovali. Hvala. Hvala lepa. Bom jaz odgovoril, no, ker ste naslavljali na napačno komisijo, ta občinsko matično delovno telo, torej komisija za mandato volitev imenovanja, je občinska in oni niso v postopku izbire v primernosti kandidatov za direktor javnega podjetja. Ampak to je komisija, ki jo imenuje SUO, skupni ustanoviteljski organ, ki ga sestavljajo župani. In v tej sestavi so bili to direktori občinskih uprav. Meni je žal, no, da potem pa so bili na ta izbor, ki je bil narejen, je šel na KMVI, najprej na SUO, SUO je predal to potem občinam, ne, in vedno, kadar so kadrovske zadeve, potem to rešuje KMVI, najprej, da se do tega opredeli.
In na tekem ovijih sta se predstavila oba kandidata in meni je žal, no, da na naši te predstavitvi nihče ni izpostavil, ko v Borovnici mislim, da je izpostavil ravno tole, kar se vi zdaj izpostavili, ne, zaradi KPK-ja, kjer je pa bila ravno nekaj dni stara odločba KPK-ja, da v bistvu ni bilo nič narobe. Tem, ki je tist, ki je vprašal, je dobil konkreten lahko odgovor in za KPK in za vzajemno in tako naprej. Tako da žal, no, da se niste, ko bi rekel, deležili tega slišanja, ki bi lahko konkretno vprašali, pa vrga vsakršen sum. No. Prosim, Benjamina Leskovca, prosim. Prvo vprašanje. Zakaj je potrebno tajno glasovanje, če v kandidate tako zelo verjamete in se lahko pod njih podpišete z imenom in priimkom? Drugo vprašanje. Zakaj nimamo opcije glasovati proti, če je naše mnenje o predlaganih dveh kandidatih negativno oziroma odklonilno in o tem govori tudi ustrezen odlok, ki ga je preomenila Irena? In ker se občina Vrhnika tako zelo veliko promovira z svojimi dogodki, zakaj ta natečajni postopek ni bil bolje skomuniciran v javnosti in v medijih, da bi pridobili boljše in bolj kompetentne kandidate, od katerih bi se lahko izrekli? Hvala. Ok, hvala lepa. Kar se tiče tajnega glasovanja, kadar je več kandidatov, je dejansko, mislim, da je bila vedno praksa, da smo vedno glasovali tajno. In pa tudi, to se pa, odkar sem jaz vedno držim, da kadar je več kandidatov in so med občinskimi svetniki, ko bi rekel nekateri, ki so ali zaposleni ne v javnih zavodih ali podjetjih, da dajem na tajno glasovanje, to pa čisto v zaščito tistega delavca, da se lahko res odloči po svoji vesti. To sem v prejšnjem mandatu temu sledil, pa v tem bom tudi sledil. Tako da to, pa mislim, da se to drugi člen, ko govori, da je ravno tako, če več kandidatov, da se tajno glasuje. Kar se tiče drugega vprašanja, sem že prej odgovoril, pač mi sledimo poslovnik občinskega sveta občine Vrhnika, ki je pač tak način glasovanja. Tretje je bilo pa, mislim, da je bilo objavljeno, tako kot je bilo vedno, razpis, da je bil vedno toliko odprto objavljen, kot je bil vedno do zdaj. Na spletnih stranih, tako da... Mirko, prosim, da... mislim, da je bilo pač dost transparentno, pa dost javno, tako kot je bila praksa. Ker glede na to, da so se javili, mislim, da najprej štirje in vsi, ko bi rekel, vsak na svojem koncu Slovenije živi, no. Tako da to objavo niso videli v našem časopisu, ampak če, ne vem, od Novega mesta, ne vem, Primorske in tako naprej, Gorenjske, so videli ta oglas, ne. Torej je bilo dosti široko zastavljeno, da so dejansko videli celi Sloveniji tis, ki ga seveda to zanima. Ker ni več vprašanj, odpiram prijavo na razpravo, prosim. Zaključujem prijavo. Gospod Benjamin Leskovec, prosim. Ker nimam druge možnosti izraziti, bom tukaj izrazil v razpravi, da bom proti takšnemu načinu imenovanja in tudi kadrovanja, kjer je komunalno podjetje ključno za kakovosten nivo storitev v občini Vrhnika za razvoj same infrastrukture in ker so sredstva, s katerimi poslovodna oseba razpolaga na komunalnem podjetju Vrhnika velika in morajo biti plasirana enakomerno v tri posamezne občine. Sem mnenja, da je tukaj preveč tren, preveč nasprotnih interesov, preveč konfliktnih situacij, preveč komunikacije skomunicirane tudi v medijih,
zato se bom pač osebno odločil, da bom proti obema dvema kandidatoma, da ko pride do situacije, ko bo nekdo poklican pred odgovornost, da boste tisti, ki boste danes glasovali za enega ali pa drugega kandidata, sprejeli svojo odgovornost oziroma del krivde. Ok, hvala lepa za razpravo. Ker ni bilo druge prijave, bom sedaj vzel odmor, 10 minut, upam, da je proti. In potem prekinjam za 10 minut. Sedaj pa, ja, predsedovalno, kaj je obrazložitev glasu, lahko prosim. Hvala za besedo. Jaz bom pa samo to povedala, da sem proti obema kandidatoma in da glasovnice ne bom prevzela, ker proti ne morem glasovati. Da pa dam neveljavno glasovnico, mi je pa pod častjo. Hvala lepa. Hvala lepa. Obrazložitev glasu? Obrazložitev glasu? Ok, lahko. Tudi jaz sem proti obema kandidatoma, tako kot je bilo že povedan, a ne? Vse enako vsebina, kot je bila. Ok, hvala lepa. Ker ni več, sedaj odmerjam odmor 10 minut, pa prosim komisijo, da prevzame. Bo malo sejno. Boste malo sejno, pa potem ostali pa zaenkrat še tukaj obstanete, ko bodo šli po vrst, da bodo listke od glasovalne listke oddala pa da podpišete. Evo, nadaljujemo sa tretjo točko. Komisija je zaključila, tako da prosim gospoda Mirka Antoloviča za poročilo. Prosim. Hvala lepa za besedo, hvala lepa vsem za udeležbo na glasovanju. Komisija je prejela 24 praznih glasovnic, razdelila jih je 21, tri glasovnice niso bile prevzete. Število oddanih glasovnic v glasovalno skrinjo je bilo 21, veljavnih je bilo 20 glasovnic, ena je bila neveljavna, skupaj veljavne in neveljavne 21. Kandidati so dobili naslednje število glasov, pod ena dr. Boštjan Aver je dobil 16 glasov in Jure Kristan je dobil 4 glasove. Hvala lepa. Ok, hvala lepa. Rezultate, ko bi rekel, glasovanj vseh treh občin bodo sporočili ostali občinski svetniki, potem pa skupni ustanoviteljski organ v bistvu se je izdal ugotovitveni sklep glede na rezultate v ostalih občinah. Tako da to je glasovanje samo v naši občini, ni pa končen rezultat. Na glasovanje dajem ugotovitveni sklep. Občinski svet občine Vrhnika za direktorja javnega podjetja komunalno podjetje Vrhnika D.O. imenuje enega izmed dveh kandidatov, sicer dr. Boštjan Aver prejel 16 glasov, Jure Kristan 4 glasove. Prosim za glasovanje. In zaključujem glasovanje. 21 za, 2 proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Zaključujem sedaj tretjo točko.